Hej, jaz sem Ana in to je moja Guda Fuda kuhinja. Ta mesec je moj rojstni dan. No, ne danes, ta mesec. In vsak dan je lahko dan, ko se počutiš kot kraljica. Zato tole ne bo recept za kvinojno torto, ampak kvinojno torto. A štekaš? Hej! Na koncu videa te čaka darilo. Lidlova vrednostna kartica za 30 evrov. Poglej recept do konca in ti povem, kako jo lahko dobiš. Kvinoja je vedno bolj pogosta sestavina v slovenskih kuhinjah, ampak v sladicah je res ne najdemo prav pogosto. Mogoče pa vas danes prepričam, da poskusite nekaj novega. Gremo! Za začetek potrebujemo 100 g bele kvinoje. Preden jo skuhamo, je fino, da jo najprej speremo pod toplo vodo, da ne bo grenka. Šele zdaj jo lahko skuhamo. Najprej jo prelijemo s približno 2 dl vode, pokrijemo in počakamo, da zavre. Zdaj pa zmanjšamo temperaturo in kuhamo okrog 15 minut, da voda izpari. Vmes malo pomešamo, da se ne prime na posodo. 200 g datelov namočimo v vodo, da se zmehčajo. Potem vodo odlijemo, jih vržemo v multipraktik in zmeljamo na majhne koščke. Dodamo kuhano in rahlo ohlajeno kvinojo, še enkrat pomiksamo. Zdaj pa dodamo še ostale sestavine. 65 g masla gi, 2 jajci, 2 žlici hojevega medu, 1 vrečico vaniljevega sladkorja, 35 g kakava v prahu, ščep soli in vse zmeljemo, da nastane enotna zmes. Nič ni hudega, če v masi ostane še kakšen večji košček dateljno, ampak nismo še čisto pri koncu. V skodelici takole zmešamo 30 g brezglutenske moke in žličko pecilnega praška, dodamo vse skupaj v zmes in kar ročno umešamo. Evo, to je to. Čas je, da pripravimo pekač. Zmes dajle takole vlijemo v pekač in pečemo 25 minut na 180 stopinj Celzija. Med tem, ko se torta peče, pa se lahko jaz pripravim na svojo rojstnodnevno zabavo. Biskvit hladi, pa se lotimo priprave kreme. Potrebujemo 2 dl sladke smetane, ki jo stepemo, ampak ne do konca. Tik pred koncem dodamo še žlico mandljevega masla in žličko konopljinega medu, potem pa premešamo do konca. Kremo zdaj samo še takole nabrizgamo po torti in okrasimo s koščki pistacij. Nesoljenih pistacij. Napiši spodaj v komentar, katera je tvoja najljubša torta iz otroštva, dodaj hashtag sladki petek in tadam! Si v žrebanju za Lidlovo vrednostno kartico za 30 evrov. Tole je bil recept za moje letošnjo rojstnodnevno torto. Letos si ne želim dragih daril. Dovolj bo, da lajkaš tale video, se naročiš na Lidlov YouTube kanal in se vidimo naslednji mesec. Ciao!